Spoštovani udeleženci današnjega webinarja, kaj vemo in česa ne. Danes smo se pripravili za vas v smislu odgovorov pravne službe na izbrana vprašanja v zvezi z prvim, zlasti pa drugim interventnim zakonom COVID-19. Naš program za danes je naslednji. Sodelujemo jaz, Metka Penko Natlačen, kolegica Urša Sojč, samostojna svetovalka v pravni službi, ki bo predstavila poglavje uveljavljanja povračila nadomestil za delavce, ki ne delajo. Potem sama bom predstavljala uveljavljanje pravic delavcev, ki delajo. Potem samemu postopku se bo posvetila Ana Žemva, temu postopku, ki se vodi pred Zavodom za zaposlovanje, in v bistvu so se začele že vlaganje vlog. In tudi na koncu je na vrsti še kolegica Cvetka Furlan, naša ekonomistka. Želeli bi vam še povedati to, da o predstavitvi same vsebine tematike, ki jo predstavi vsaka od predavateljic, smo si izbrali najmanj 5 vprašanj iz dosedanjega spektra, iz dosedanjega šopka vprašanj, ki smo jih dobili v zvezi s tematiko interventne zakonodaje. Skoraj si upamo domišljati, da smo dobili pravzaprav čisto vsa možna vprašanja, seveda pa žal nanje ne vemo še vseh odgovorov. Pri tem bi želela poudariti to, da imamo rezervacijo do nekaterih odgovorov, ravnamo se po stališču Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve in pa po stališču FURS-a, kar pa ni vedno usklajeno, zlasti še ne v tej fazi. Tako da opravičujemo se, če bo prišlo do tega, da vam bomo morali povedati, da neko stališče še ni povsem usklajeno, in tudi še tekom današnjega dne je na primer FURS posredoval določene spremembe svojih stališč, ki jih sproti, kot veste, ažurira. Glede teh 2 zakonov, ki jih bomo danes predstavili, ta tako imenovani ZIU-PPP, to je prvi interventni zakon, in drugega interventnega zakona ZIU-ZEP ali imenovan megazakon, bi želela povedati naslednje. Pogosto se pojavljajo vprašanja, kakšen je njun medsebojni sovpliv. V bistvu se na nek način pokrivata, zlasti je to sedaj jasno, kajti pred uveljavitvijo megazakona to ni bilo tako zelo prezentno. Zakaj? Namreč prvi zakon, ki je bil sprejet 20. in 3. in objavljen 28. 3. velja pod 29. v bistvu daje možnosti sofinanciranja čakanja na delo pod nekimi določenimi pogoji, torej in nadomestila za čas karantene ter možnost odloga plačila prispevkov za samozaposlene. No, ti zahtevki v zvezi s tem zakonom so se vlagali v 8 dneh od njegove objave. Sedaj pa že poteka vlaganje zahtevkov na podlagi megazakona, ki je bil objavljen 10.4., vemo, in ki je veljavi od 11.4. Ta pa ureja seveda nekatere iste vrste pravic, recimo ravno čakanje na delo, nekatere pravice pa tudi na novo. Ob tem bi želela opozoriti, da za ta zakon velja od 13.3. za nazaj, čisto za vse pravice. Zgleda, da ni izjem, ki jih je prvotno mišljeno bilo, da bi bile, kar se tiče njegovega vplivanja, velja pa za urejanje sofinanciranja nadomestila za čas čakanja na delo, pa za višjo silo, za povračilo prispevkov od nadomestil, potem povračilo prispevkov delavca, ki dela, za pokojninsko invalidsko zavarovanje, pa za krizni dodatek. Tako da po 107. členu velja, da vsi tisti, ki ste že vložili zahtevke po prvem zakonu, bodo obravnavani po drugem zakonu, ker je ta bolj ugoden. Seveda pa se to nanaša samo na tiste zahtevke, ki obstajajo po prvem in drugem zakonu, oziroma jih ta prvi in drugi zakon urejata. Toliko za uvod, jaz bi s tem zaključila in predajam besedo kolegici Urši Sojč, da bo spregovorila o pravicah delavcev v primerih, ko ne delajo.
Izvoli, Urša. Hvala, pozdravljeni. Jaz bom predstavila uveljavljanje povračila nadomestil za delavce, ki ne delajo. In sicer po interventnem zakonu je delodajalec upravičen do povračila nadomestila delavcu v dveh primerih. To je, ko je delavec na začasnem čakanju na delo in ko delavec ne more opravljati dela zaradi višje sile. Oba ta dva instituta odsotnosti delavca z dela ureja že zakon o delovnih razmerjih in potrebno je poudariti, da interventni zakon v ničemer ne spreminja določb ZDR-1 v zvezi s tema dvema institutama, razen v tistem delu, ki ureja višino nadomestila. Čakanje na delo je urejeno v 138. členu ZDR-1 in določa, da lahko delodajalec, ki začasno ne more zagotavljati dela delavcem, le te z namenom ohranitve zaposlitve začasno napoti na čakanje na delo doma. V obdobju čakanja na delo pa ima delavec dolžnost, da se odzove na poziv delodajalca nazaj na delo, ter dolžnost, da se izobražuje v skladu s potrebami delovnega procesa. Odsotnost dela, ko delavec ne more opravljati dela zaradi višje sile, pa je urejena v 6. odstavku 137. člena ZDR-1. Kot primer višje sile se lahko v času epidemije šteje na primer, ko delavec ne more na delo zaradi varstva otrok v času zaprtja šol in vrtcev, ko ne more na delo zaradi ukinitve javnega prevoza ali zaradi zaprtja državnih mej. Upravičenost delavca do odsotnosti z dela zaradi razlogov višje sile pa je potrebno presojati na podlagi konkretnih okoliščin vsakega posameznega primera. To je na primer možnost varstva otrok strani drugega starša, ki je na čakanju, pomembna je tudi starost otroka ali pa na primer možnost ureditve alternativnega prevoza. Obrazce za odreditev začasnega čakanja na delo ali odredbo o ugotovitvi obstoja višje sile lahko najdete tudi na naši spletni strani www.gzs.si/koronavirus, zavihek delovna zakonodaja, ukrepi za podjetja. Delovnopravna ureditev torej še vedno ureja zakon o delovnih razmerjih, interventni zakon pa ureja možnosti za povračilo plačanega nadomestila ter višino tega nadomestila. V nadaljevanju, ko bom govorila o povračilu nadomestila, se to nanaša tako na povračilo nadomestila v primeru čakanja na delo, kot tudi za primere, ko delavec ne more na delo zaradi višje sile, saj za obe vrsti povračil veljajo enaki pogoji. Do povračila nadomestila so upravičeni vsi delodajalci, razen neposrednih in posrednih proračunskih uporabnikov in tistih, ki opravljajo dejavnost K. To je finančna ali zavarovalniška dejavnost. V tem delu se zakon razlikuje od prvega interventnega zakona, ki je izpustil določene pravne osebe, na primer društva in zavode. Ta zakon ima širše opredeljen krog upravičencev. Bodo pa morali za upravičenost do povračila delodajalci izpolnjevati pogoj padca prihodkov. To pomeni, da bodo do povračila upravičeni delodajalci, katerem bodo po njihovi oceni prihodki v prvem polletju 2020 upadli za več kot 20% glede na isto obdobje leta 2019 in v drugem polletju 2020 ne bodo dosegli več kot 50% rast prihodkov glede na isto obdobje lani. Oba pogoja morata biti torej izpolnjena kumulativno. Pogoj se bo preverjal naknadno, to je za nazaj, in sicer s predložitvijo letnih poročil za leto 2020. V primeru, da se bo ugotovilo, da ta pogoj ni dosežen, bo moral upravičenec naknadno vrniti prejeta sredstva. Kadar pa delodajalci niso poslovali v celotnem letu 2019, pa se padec prihodkov primerja s prihodki v mesecu februarju 2020. V tem primeru bodo upravičeni tisti delodajalci, ki so utrpeli vsaj 25% zmanjšanje prihodkov v mesecu marcu 2020 v primerjavi s prihodki v mesecu februarju 2020 ali vsaj 50% zmanjšanje prihodkov v mesecu aprilu ali maju 2020 v primerjavi s prihodki v mesecu februarju 2020. Do povračila nadomestila pa ne bodo upravičeni delodajalci, ki imajo na dan oddaje vloge za povračilo neplačane zapadle obveznosti do FURS-a
in na dan oddaje vloge niso imeli predloženih vseh obrazcev za obdobje zadnjih 5 let ali če je nad njimi uveden postopek stečaja. Ta ukrep je časovno omejen, in sicer bo delodajalec lahko uveljavljal povračilo nadomestila za delavce, ki jih je napotil na začasno čakanje na delo za obdobje najdlje do 31. maja 2020. Če do 15. maja epidemija ne bo preklicana, se bo ta rok podaljšal za 30 dni, to je do 30. junija 2020. Povračilo nadomestila pa je možno uveljavljati za ukrepe, uvedene od 13. marca 2020 dalje, se pravi od začetka epidemije. Vlogo za povračilo nadomestila je na Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje potrebno dati v 8 dneh od pričetka odsotnosti delavca. Za delavce, ki pa so trenutno že na čakanju doma ali delajo iz razloga višje sile, pa je vlogo potrebno dati v 8 dneh od objave zakona, to je do 18.4.2020. Tako bodo delodajalci lahko upravičeni do nadomestila plače že za obdobje od 13. marca dalje. Več o samem postopku uveljavljanja te pravice do povračila nadomestila vam bo v nadaljevanju povedala sodelavka Ana Žemva Novak. Pogosto se je na nas naslovilo vprašanje, ali lahko uveljavlja povračilo izplačanega nadomestila tudi direktor podjetja. Da, tudi direktor je lahko v bistvu poslan na čakanje in uveljavlja povračilo do nadomestila, kolikor je vključeno obvezno socialno zavarovanje kot zaposlena oseba po zavarovalni podlagi 001. Se pa tukaj postavi vprašanje, kaj to pomeni za poslovanje podjetja kot gospodarskega subjekta, saj v tem času, ko je direktor na čakanju, podjetje dejansko nima aktivno delujočega zakonitega zastopnika. Po našem mnenju se v takih primerih lahko čakanje prekinja ali pa je potrebno pooblastiti osebo za zastopanje oziroma imenovati prokurista. Delavec ima v času začasnega čakanja na delo obveznost, da se na zahtevo delodajalca vrne na delo do 7 zaporednih dni v tekočem mesecu. Pogosto je vprašanje, ali je pri prekinitvi čakanja mišljeno 7 delovnih ali 7 koledarskih dni. Upošteva se 7 zaporednih koledarskih dni v tekočem mesecu. To pomeni, da se čakanje v bistvu ne prekine, če pride delavec na delo na zahtevo delodajalca, naprimer od ponedeljka do nedelje, bi se pa prekinilo, če bi delavec prišel na delo od ponedeljka do petka, potem v soboto in nedeljo ne in znova še v ponedeljek in torek. Čakanje se torej prekine, če se delavec vrne na delo za več kot 7 zaporednih dni v tekočem mesecu ali če ga delodajalec več kot enkrat v tekočem mesecu pozove nazaj na delo. V takšnem primeru je potrebno delavca ponovno napotiti na čakanje in ponovno oddati vlogo na Zavod za povračilo nadomestila. Poleg tega je potrebno biti pozoren, da je ob vsaki spremembi statusa delavca na čakanju ali o prenehanju odsotnosti z dela iz razlogov višje sile potrebno ažurno obveščati Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje, saj so sankcije zelo hude. V primeru, da delodajalec zavoda ne obvesti pravočasno, bo moral vračati vsa prejeta sredstva za vse delavce v 3-kratni višini. Obveščanje zavoda poteka preko e-naslova gp.zrsz@ess.gov.si, je pa ta naslov objavljen tudi na njihovi spletni strani. Eno izmed vprašanj v zvezi z prekinitvijo čakanja je bilo tudi, ali lahko delavec dela vsak dan po 5 ur, preostale 3 ure na dan pa je na čakanju. Zakon v tem primeru ne omogoča povračila nadomestila. Kakšna pa je višina nadomestila? Delavec ima v času začasnega čakanja na delo in v času, ko zaradi višje sile ne opravlja dela, pravico do nadomestila plače v višini 80% osnove. Nadomestilo plače pa ne sme biti nižje od minimalne plače. To je del, v katerem interventni zakon spreminja ZDR-1. Po ZDR-1 je višina nadomestila za primere višje sile 50% osnove, vendar ne manj kot 70% minimalne plače.
Za primer čakanja na delo pa ni postavljene spodnje limite, da nadomestilo ne sme biti nižje od minimalne plače. Eno izmed najbolj perečih vprašanj je, kako je v primeru, ko podjetje ne izpolnjuje pogoja padca prihodka iz 22. člena, pa ima delavce odsotne zaradi varstva otrok. Podjetje torej ne bo upravičeno do povračila nadomestila. Ali so kljub temu dolžni plačati delavcev 80% nadomestila plače od 13.3. dalje, ali v tem primeru plačajo nadomestilo po ZDR-1, to je 50% osnove. To vprašanje smo naslovili na Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve in odgovorili so nam, da je tudi v takem primeru delavec upravičen do nadomestila plače v višini 80% osnove in ne manj kot minimalna plača. To pomeni, da bo tudi delodajalec, ki ne bo upravičen do povračila nadomestila, dolžan plačati delavcu nadomestilo v višini 80% osnove oziroma ne manj kot minimalna plača, tako v primeru čakanja na delo, kot tudi v primeru višje sile. To pa velja za ves čas trajanja interventnega zakona. Zanimalo vas je tudi, ali delavcem na začasnem čakanju pripada povračilo stroška za malico in za prevoz na delo in iz dela. Odgovor je ne, delavcu v času čakanja ne pripada povračilo stroškov v zvezi z delom, mu pa pripada to povračilo v primeru, ko je pozvan nazaj na delo, torej za tiste dni, kot dejansko dela. Sedaj pa glede povračila nadomestila. Pri povračilu nadomestila je določen limit glede njegove višine in sicer se povrne nadomestilo v višini, ki ne presega višino povprečne plače za leto 2019 v Republiki Sloveniji preračunane na mesec in zmanjšane za prispevke zavarovanca, to je 1753,84 evra. Delodajalci so za te delavci oproščeni tudi plačila prispevkov za vsa socialna zavarovanja od 13. marca dalje, vendar prav tako največ od nadomestila plače do višine povprečne plače za leto 2019. Prispevke za vsa socialna zavarovanja, ki so bili oproščeni, v celoti plačuje Republika Slovenija. Če je nadomestilo višje od te limite, ostane višek strošek delodajalca. Delodajalec bo moral prejeta sredstva, ki jih je prejel v okviru teh dveh ukrepov, v celoti vrniti v 3-kratni višini, če v obdobju prejemanja povračila delavcem ni izplačeval neto nadomestila plače, če ni predhodno obveščal zavoda o tem, da delavca poziva, da se vrne na delo, oziroma o tem, da so prenehali razlogi za odsotnost zaradi višje sile, in če v obdobju prejemanja nadomestila odredi nadurno delo, če bi to delo lahko opravil z delavci na začasnem čakanju na delo. Prepoved nadurnega dela je potrebno razlagati na način, da ta prepoved ni absolutna, ampak velja le v primeru, ko bi bilo to delo možno opraviti z delavci na začasnem čakanju na delo. Če delavci na čakanju za to delo niso usposobljeni, se lahko nadurno delo vseeno odredi. Na primer, poslovni razlog nastane zgolj v enem oddelku, v drugem oddelku pa je povečan obseg dela. Če delavci, ki so na čakanju, niso usposobljeni za delo v drugem oddelku, se pravi tistem, kjer je povečan obseg dela, se lahko za delavci iz drugega oddelka kljub temu odredi nadurno delo. Prav tako interventni zakon ne določa kakšnih posebnih pogojev glede razporejanja delovnega časa, ki jih omogoča splošna delovnopravna zakonodaja. To je na primer ne spreminja določb glede začasne prerazporeditve delovnega časa ali neenakomerne razporeditve. Delodajalec bo moral prav tako vrniti prejeta sredstva celoti, ne pa v 3-kratniku, če začne postopke likvidacije v obdobju prejemanja sredstev in tudi po prenehanju prejemanja sredstev v obdobju, ki je enako v obdobju prejemanja sredstev. Za konec pa še pojasnilo glede inšpekcijskega nadzora, in sicer bo nadzor nad izvajanjem teh določb opravljal Inšpektorat Republike Slovenije za delo. Hvala, sedaj pa predajam besedo naslednji sodelavki. Hvala lepa, Urša.
Nadaljujem z mojim poglavjem, ki v bistvu obravnava uveljavljanje pravic delavcev, ki delajo. Se pravi, osredotočili se bomo na 33. člen, v naših vprašanjih zelo velikokrat obravnavan, v zvezi z vprašanji o oprostitvi prispevkov in kriznem dodatku, pa tudi glede obveznosti vrnitve sredstev, kar je povezano z 99. členom. Zdaj, mogoče bi ob tej priliki opozorila še na to, da kar se tiče pa tistih delavcev, ki ne delajo, je pa Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije 10.4. izdal posebno navodilo, ki govori o tem, da od uveljavitve zakona dalje, torej od 11.4. dalje, pa do konca veljave tega zakona oziroma njegovega eventualnega podaljšanja, gre nadomestilo plače v breme zdravstvenega zavarovanja od prvega dne zadržanosti iz dela. Tukaj so naštete tudi izjeme, za katere to ne velja, za neposredne in posredne uporabnike proračuna to še vedno ne velja, to je poseben 9. odstavek, če je kakšen tak, ki to posluša. No, potem je tukaj še posebna ureditev, nadomestilo plače za čas zadržanosti od dela zaradi bolezni in poškodbe v času čakanja na delo ali v času višje sile, tudi to ureja, veste, da 27. člen tega našega mega zakona in v bistvu si lahko vse to ogledamo na objavi Zavoda za zdravstveno zavarovanje oziroma smo tudi že na naši spletni strani objavili. Kar se tiče 33. člena, v bistvu je zelo kratek, obenem pa vsebinsko zelo bogat. V prvem odstavku govori o oprostitvi plačila prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, ki se v obdobju, ko velja oprostitev, v celoti plačuje preko Republike Slovenije oziroma jih plačuje Republika Slovenija. Naj ne moti besedilo v mesecu aprilu in maju 2020, zaradi tega, ker zdaj že velja poenoteno stališče med FURS-om in Ministrstvom za delo, družino, socialne zadeve, da gre za veljavnost tega zakona v vseh določbah od 13.3.2020. Kot sem povedala v začetku, 20. člen reče, da ta zakon velja za pravico od 13.3., razen če je določena izjema. No, v prvotnem branju smo razmišljali o tem, da je verjetno tukaj mišljena izjema, vendar po sedanjem tolmačenju obeh pristojnih organov gre tudi tukaj za uveljavljanje pravic od 13.3. za nazaj. Seveda, šele od objave zakona za nazaj. In tukaj opozarjam pa tudi na to, da pri bolniški je pa drugače. Pri bolniški je pa od 11.4. skratka od uveljavitve zakona, tako kot reče 56. člen. No, kaj reče v naslednjem drugem odstavku ta člen? To, da delodajalci iz tega prejšnjega odstavka pa vsakemu zaposlenemu, ki dela, pa tudi njegova zadnja izplačana mesečna plača ni presegla trikratnika minimalne plače, izplačajo mesečni krizni dodatek. Njegova višina je 200 evrov in njegova, v bistvu to je bruto za neto, ni obremenjen z nobenimi prispevki niti z nobenimi davki. Zakon navaja v tretjem odstavku tudi, kdo ni upravičen do ukrepov iz tega člena. Neposredni in posredni uporabniki proračuna ter tisti, ki so registrirani za opravljanje SKD dejavnosti K. Tukaj bi mogoče, no, v glavnem, ja. Pa, da vpletem nekaj vprašanj, in sicer pogoj 22. člena, izpolnjevanje pogojev iz 22. člena, padec prihodkov, ali je izpolnjevanje tega pogoja tudi potrebno, da lahko uveljavljamo oprostitev prispevkov in da lahko delavci prejmejo krizni dodatek? Ne, to tukaj glede tega člena ne velja kot pogoj, kar je precej pomembno, zaradi tega, ker nekaj prvih tolmačenj je bilo v tem smislu. Potem, kar se tiče prvega dela, 33. člena njegovega prvega odstavka, kdo je oproščen plačila prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, že v naslovu člena je napisano za zaposlene, ki delajo, oziroma v nadnaslovu. V samem naslovu člena piše, torej delna oprostitev prispevkov za zaposlene v zasebnem sektorju, ki delajo.
Oprostitev plačila prispevkov se torej nanaša na delavce, ki delajo. Ne samo, ki so v delovnem razmerju, ampak ki so v delovnem razmerju in ki delajo, kar pomeni, opravljajo svoje delo na delovnem mestu in tudi jim je lahko skladno s 169. členom odrejeno opravljanje tega dela na domu, glede na to, da Zakon o delovnih razmerjih tako posebno odreditev tudi pozna. Tako da tukaj smo imeli kar precej veliko vprašanj, ali so možna tolmačenja, da samo za delavce, ki delajo v posebno težkih okoliščinah in podobne zadeve, ta krizni dodatek pripada, ali pa, da bi mogoče lahko njegovo specifikacijo bolj zožali, velja, da ne moremo. Dokler je zakon tako širok pri opredelitvi, dejansko velja tako, kot je zapisano za vse zaposlene, ki imajo v zadnjem mesecu izplačane mesečne plače, se opravičujem. Torej, ta krizni dodatek pripada tako, kot je zapisano skladno z zakonom in si ne moremo izmišljevati zožanih pogojev. No, potem je pa tukaj še vprašanje, ali oprostitev prispevkov je, če tudi ni dolžnosti kriznega dodatka. In je FURS odgovoril na to vprašanje takole, da velja oprostitev tudi za zaposlene, ki imajo v zadnjem mesecu izplačane mesečne plače, ki so višje od 3-kratnika minimalne plače in za katere delodajalec ni dolžan izplačati mesečnega kriznega dodatka. Potem je bilo vprašanje, ki je bilo precej pogosto, ali je oprostitev prispevkov mišljena tudi na nadurno delo, ali mogoče samo na redno delo. Po našem mnenju je to mišljeno samo za redno delo, seveda gre za sorazmernost tega kriznega dodatka v primeru izplačila in sicer oziroma oprostitev prispevkov na nadurno delo nikakor ni mišljena. Ker sta pa ta dva odstavka med sabo povezana, pa je ves čas se postavlja vprašanje, sicer naslednje. Ali delodajalec, ki je upravičen do oprostitve prispevkov, mora oziroma je zavezan izplačati tudi mesečni krizni dodatek? Zdaj, na to moramo reči, da je odgovor dejansko takšen, kot jih dobivamo sproti od FURS-a in usklajene z Ministrstvom za delo, niso še popolnoma usklajeni, namreč Ministrstvo za delo je v našem zadnjem neformalnem odgovoru zatrdilo, da gre pri kriznem dodatku za absolutno pravico delavca in da, kar se pa tiče same oprostitve, gre pa tudi za pravico delodajalca, za katero ni treba nič prositi in v bistvu delodajalcu seveda pripada. Seveda pa tukaj lahko nastopi situacija, da delodajalec tega noče uveljavljati. No, tukaj je še eno stališče FURS-a v zvezi z tem, da pripada delavcu v primeru, če ne dela v celoti, v enem določenem mesecu sorazmerni del kriznega dodatka. Potem, kar se tiče samega kriznega dodatka, ker, kot rečeno, sta ta dva odstavka med sabo povezana, pa imajo, tako kot zakon piše, pravico vsi zaposleni, čigar zadnja izplačana mesečna plača sam moment ni presegla 3-kratnika minimalne plače, kar je trenutno 2821,74 evrov bruto in velja za nazaj do 13.3., beri sorazmerno, proporcionalno tudi v mesecu marcu. Veliko vprašanj, zlasti v zadnjem času, je bilo, ali krizni dodatek v prihodnosti šteje tudi kot osnova za odmero nadomestil za naslednje mesece. V bistvu glede na to, da krizni dodatek, čeprav mu je tako ime, ni plača, je treba upoštevati, da dejansko ne predstavlja osnove za odmero nadomestil. Nimamo nekega oficialnega stališča o tem, ampak recimo to bi bilo primeroma nekaj takega, kot denimo, če bi se
bi bilo vprašanje, ali od regresa za letni dopust on predstavlja tudi osnovo za odmero nadomestil. Ja, potem imamo še določbo oziroma odgovor, ki govori o tem, da če delavec dela krajši delovni čas, v takem primeru se tudi izplača krizni dodatek sorazmerno. Potem imamo čisto novo stališče našega ministrstva za delo v zvezi z invalidskimi podjetji, ki govori o tem, da invalidska podjetja, ker so že oproščena plačila prispevkov, da torej nimajo pravico oziroma upravičenja iz prvega odstavka 33. člena in da, ker dejansko niso zadolžena iz tega prvega odstavka in tudi ni treba izplačevati kriznega dodatka. Zdaj na tem področju se pripravljajo neke določene spremembe, ne vemo pa še točno kakšne. Omenimo še to, da je v zvezi z kriznim dodatkom oziroma s prispevki pomembno to, kar določa 99. člen, in sicer o vračilu. Namreč vse oprostitve prispevkov, ki so navedene v 28. členu, to je prispevki za socialna zavarovanja na nadomestila, potem prispevki na plače za delavce, ki delajo, pa potem še tudi v 38. členu je oprostitev prispevkov za samozaposlene. V bistvu je v primeru, ko pride do delitve dobička ali izplačila dela plač za poslovno uspešnost oziroma nagrad poslovodstvu, v letu 2020 to treba vrniti. In sicer skupaj z zakonsko določenimi zamudnimi obrestmi. Če je bilo to izplačano prej pred uveljavitvijo, ne učinkuje ta člen, in če bo izplačano po 1.1.2021, tudi ne bo učinkovalo. No in končala bi rada še s tem, namreč v zvezi z zaprtjem določenih dejavnosti in prepovedjo njihovega delovanja se pojavljajo vprašanja, ali mogoče le ni možno terjati od države določene odškodnine, in naša pravna služba je tudi že izdala mnenje v zvezi s tem. Namreč menimo, da odškodninska odgovornost v bistvu ne obstaja, in sicer iz razloga, ker je za odškodninsko odgovornost nekega subjekta potrebno izpolniti 4 pogoje, 4 točke. To, da je škoda nastala, pa da izvira iz protipravnega ravnanja, da je vzročna zveza med škodo in tem protipravnim ravnanjem in da seveda je določen subjekt odgovoren za to nastalo škodo. Menimo pa, da v danem primeru, ko je šlo za prepoved oziroma za odloke v zvezi z prepovedmi opravljanja določenih dejavnosti, ne gre za protipravno dejanje in zaradi tega odškodninska odgovornost države za izpad dohodka v določenih dejavnostih ne obstaja. S tem zaključujem moj del in predajam besedo Ani Žemva. Izvolite, Ana. Pozdravljeni. Jaz vam bom podelila še eno PowerPoint prosojnico, ravno zaradi tega, da bo mogoče malo lažje spremljati. Jaz bi vam danes rada predstavila postopek uveljavljanja povračil po trenutno veljavni zakonodaji, to se pravi po zakonu, ki je v veljavi od 29.3. in po zakonu, ki je v veljavi sedaj od 11. aprila. Kot je že pred mano kolegica gospa Urška Sojč omenila, boste vloge za uveljavljanje pravic povračila nadomestila plače lahko oddajali na spletni strani Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje. Tam boste videli, da obstajajo 3 različne vloge, in sicer vloga za začasno čakanje na delo, potem za višjo silo in pa za karanteno. Za prvi 2 vlogi, torej začasno čakanje na delo in pa za višjo silo, boste opazili, da je pravna podlaga ta novi zakon, to se pravi mega zakon, ki je v veljavi od 11.4. Ta zakon v celoti ne nadomešča prejšnjega, kot je bilo tudi že omenjeno, ga pa v določenih delih bistveno spreminja. Kar se pa tiče vloge za karanteno, tu je pa še vedno podlaga v ozadju prejšnji zakon iz 29.3.
Tudi glede tega, kdo je upravičenec, se je teh stvari že dotaknila kolegica Urška. Jaz bi na tem mestu rada poudarila samo to, da je res pomembno, da tisti, ki želite uveljavljati povračilo nadomestila plače, da vsem tem pogojem, ki jih predvideva zakon, res dejansko ustrezate, ker v nasprotnem primeru tega povračila ne boste dobili. Tako da res dobro preverite v prvem polletju, kakšen bo upad vaših prihodkov, oziroma predvidevajte za naprej v naslednji polovici leta, kakšna bo rast vaših prihodkov. Kar je še zelo pomembno in veliko vprašanj dobivamo ravno na to temo, delodajalci morate imeti plačane obveznosti do države, torej plačane pri FURS-u. Zelo pomembno je, da so plačane na dan oddaje vloge. Tukaj je res ogromno vprašanj, na kateri dan se bo preverjalo. Tako da res bodite pozorni, da takrat, ko boste oddajali vlogo, da so tudi vse davčne obveznosti do FURS-a poravnane. Potem seveda, da niste v stečajnem postopku, tudi proračunski uporabniki pazite, v kakšnem deležu prejemate prihodke iz javnih sredstev in seveda, da niste v sklopu finančne in zavarovalniške dejavnosti. Same karantene tiče namenjena tistim, ki jim bo ministrstvo pristojno za zdravje dalo odločbo, da so delavci v odrejeni karanteni. Zdaj, kako pa sam postopek pravzaprav poteka? Vse se začne z vlogo, omenili smo že, da jo najdete na spletni strani Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje. Vloga se bo oddajala elektronsko. Pred samim začetkom izpolnjevanja vloge si dajte res dobro prebrati navodila za oddajanje vloge. Zavod je zelo lepo pripravil ta navodila, res korak po koraku, opremil jih je tudi z slikovnim gradivom, tako da si boste res točno lahko že pred samo registracijo in pred samo oddajo vloge predstavljali, kako ta vloga izgleda. Videli boste tudi, kje boste vnašali podatke o podjetju, kje vnašate podatke o kontaktni osebi, o zaposlenih, ki so na čakanju oziroma doma zaradi višje sile, potem kje prilagate dokazila in na koncu boste videli še izjavo, ki jo je že vnaprej pripravil Zavod za zaposlovanje. Vi se pa s to izjavo strinjate, da boste upoštevali določila, ki jih predvideva zakon. Kar je še zelo pomembno, pred prvo uporabo portala se morate registrirati. Ko bo zavod vašo registracijo prejel, jo bo potrdil in takrat vi lahko začnete potem z vnosom vloge. Bi vas pa opozorili še posebej na eno stvar, da si že preden začnete izpolnjevati vlogo, pripravite tudi priloge, ki jih boste prilagali zraven k vlogi. Na primer seznam, tudi tukaj boste videli, da ga je že zavod pripravil v Excelovi tabeli, tudi tam boste točno videli, katere podatke boste v ta seznam izpolnjevali. Kasneje vam bom tudi pokazala sliko, tako da si boste majhen lažje predstavljali. Potem kopije odredbe glede napotitve na začasno čakanje, pri višji sili dokazila delavcev, ki pojasnjujejo višjo silo oziroma odobritev te višje sile strani delodajalca, potem odločba Ministrstva za zdravje v primeru karantene. Vloga izgleda približno takole. Na začetku boste videli, so podatki o podjetju. Določene podatke boste imeli že vnaprej izpolnjene, ker se baze AJPES-a in zavoda povezujejo, tako da določenih podatkov vam ne bo treba na novo vpisovati. Vpisovali boste lahko oziroma spreminjali transakcijski račun, potem vpisovali boste podatke, ki se nanašajo na kontaktno osebo. Bodite res pozorni, da boste navedli pravi e-naslov kontaktne osebe, ker ta kontaktna oseba bo potem prejela tudi potrdilo, da je vloga uspešno oddana in je res pomembno, da ste pravočasno o teh stvarih obveščeni.
Vnašali boste tudi, kar se števila oziroma na kakšen način obračunavate plače in pa še razdelek o tem, koliko zaposlenih imate na dan oddaje vloge, koliko jih je na čakanju iz poslovnih razlogov in pa tukaj spodaj vidite, koliko jih je odsotnih zaradi višje sile. Omenila sem vam že, da je Zavod za zaposlovanje pripravil Excelovo tabelo. Tukaj vidite, je prva vrstica iz te tabele za vse tiste, ki so na čakanju ali doma zaradi višje sile, boste vnašali podatke EMŠO. Res bodite pozorni, da so podatki EMŠO vneseni pravilno, zaradi tega, ker ko boste izpolnili tabelo, jo boste priložili v samo aplikacijo in do prenosa podatkov ne bo prišlo, če EMŠO podatek ne bo pravilen. Obarval se vam bo tudi rdeče, tako da dajte biti res pozorni na to, da so ti podatki pravilni. Potem priimek, ime, datum začetka čakanja, recimo v tem primeru, in pa predviden zaključek. Kar bi rada tukaj poudarjala, vse priloge, ki sem jih omenjala, da jih boste prilagali k vašim zaposlenim, bodite pozorni, da niso prevelike datoteke. Zavod v navodilih točno napiše, do katere velikosti jih še lahko sprejemajo in kar je najpomembnejše, da so v PDF obliki, torej kakšnih JPG-jev, slik iz mobitelov, žal Zavod ne bo mogel oziroma cel sistem žal tega ne bo sprejel, zato res bodite pozorni, da so v PDF-ju. Tukaj bi vam rada pokazala samo še izjavo. Vidite, da je to izjava združena tako za tista podjetja, ki koristijo povračila tako iz poslovnih razlogov kot iz razlogov višje sile. Navedeni so členi iz zakona in s temi členi se potem strinjate, če želite seveda uveljavljati pravice na zavodu. Rada bi poudarila še to, kar je bilo danes že tudi večkrat poudarjeno, tudi pri sami vlogi res pazite na pravočasnost, kar pomeni pri karanteni, da je vloga oddana v 8 dneh od začetka trajanja karantene, pri začasnem čakanju na delu in višje sile pa boste upravičeni do povračila nadomestila od 13.3. samo v primeru, če boste oddali vlogo do 18.4.2020. Če pa boste pošiljali vaše zaposlene na čakanje oziroma če bo nastala višja sila po uveljavitvi zakona, torej od 11.4. do 31.5. oziroma zaenkrat so te datumi, lahko se zadnji datum še nekoliko podaljša, ampak zaenkrat sta ti dve meji. Morate pa oddati vlogo najkasneje v 8 dneh od napotitve. Kar se same upravičenosti tiče, dobili boste lahko povrnjena sredstva v primeru karantene za čas karantene, pri čakanju pa, kot smo že rekli, od 13.3. do 31.5. Ampak res tukaj še enkrat poudarjam, bodite pozorni, da imate vse pogoje za pridobitev in da vlagate pravočasno. Kar je še zelo pomembno, veliko vprašanj dobivamo tudi na temo že oddanih vlog. Če ste že oddali vloge na zavodu po starejšem zakonu, se bodo obravnavali po novem, ugodnejšem zakonu. Vloge tako ni treba ponovno oddajati, pozvani boste pa le k dopolnitvi. Kar se same odločitve zavoda tiče, pri višji sili in čakanju bo o popolnosti vloge zavod odločil s sklepom v 8 dneh, pri karanteni pa z odločbo v 30 dneh. Še nekaj pogostih vprašanj. Velikokrat nas sprašujejo računovodski servisi, ali lahko oddajo vlogo v imenu podjetja. Odgovor je da, mora biti pa podjetje vseeno registrirano in tudi podjetje mora pooblastiti računovodski servis, da v njihovem imenu vlogo oddaja. Pojavljajo se tudi vprašanja, ali lahko oddam vlogo za povračilo zaradi karantene tudi za delavce, ki so tuji državljani. Tudi tukaj je odgovor da, ampak potrebujete, da je priložena kopija odločbe slovenskega ministrstva pristojnega za zdravje.
Kdaj lahko pričakujem prvo izplačilo? Delodajalec bo za delavce v marcu izplačeval nadomestilo plače v aprilu, povračilo pa tako lahko potem pričakujem 10. maja. Veliko več vprašanj je navedenih tudi na naši spletni strani in spletni strani zavoda. Na koncu vam bo tudi pokazala, kje, tako da boste tudi še vse ostala vprašanja lahko najdeli in prebrali, ker je ogromno res takih, ki vas bodo zagotovo zanimali. Tako da za konec bi vas zato lepo povabila na našo spletno stran www.gzs.si/koronavirus. Na desni strani, ker sem vam označila z rumeno barvo, boste videli, so najpogostejša vprašanja, ki jih prejemamo. Takole se vam bo odprlo področje, zgoraj so po področjih zbrani odgovori na vprašanja na tisti del, kjer so odgovorile naše kolegice iz pravne službe. Spodaj pa boste videli, prvi link je namenjen temu, da boste videli, katera vprašanja so nam do zdaj že podjetja posredovala oziroma so jih posredovala na zavod, kar se tiče same vloge, in pa še čisto spodaj celoten postopek oddaje vloge, tudi navodila, tudi povezava, kjer se oddaja sama vloga. Zaenkrat bi bilo to z moje strani vse, bi pa predala naprej besedo kolegici Cvetki Furlan. Ja, dober dan, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz bom za lažjo predstavitev delila z vami dokument, in sicer PowerPoint, da boste lažje sledili. Takole. V zadnjih 3 tednih je bilo kar precej dela za novo zakonodajo. Kako? Deli svoje namizje, ker ne vidimo tvoje prezentacije. Se vidi? Ja. Zdaj se vidi, ja. V redu. Zbrala sem 3 področja, ki so najbolj največjo pozornost smo jim v zadnjem času posvečali, se je ogromno vprašanj z vaše strani je prihajalo do pravne službe. Začela bom z upravičenim delodajalcem, pa ne toliko z obrazložitvijo same vsebine člena, ker je to že opravila Urška Sojč. Osredotočila se bom na drugi odstavek tega člena, in sicer kako delodajalec pripravi oceno, kakšen vpliv bo pandemija in vsi ti ukrepi v Republiki Sloveniji povzročili našemu poslovanju. Predvsej delodajalcev je bilo, ker se je obrnilo na nas sprošno, da jim pomagamo narediti to oceno. Prva dilema, ki je pri tem, kateri prihodki se uporabljajo. Slovenski inštitut za revizijo je podal strokovno razlago, da so v 22. in 35. členu nekega zakona mišljeni prihodki, ki jih ustvarimo z svojo dejavnostjo, to se pravi z prodajo naših izdelkov oziroma storitev. Opredelili so se, da je to oznaka v izkazu poslovnega izida AOP 110, A čisti prihodki od prodaje. Ti prihodki so tisti, ki jih ustvarimo s prodajo izdelkov in storitev na domačem in tujem tržišču. Tuje tržišče je še razdeljeno na področje Evropske unije oziroma izven Evropske unije. Jaz sem v
tem primeru pripravila zelo enostavno oceno poslovanja za leto 2020 zaradi koronavirusa. Ozirala sem eno podjetje, ki je imelo čistih prihodkov od prodaje v letu 2019 41.515 evrov. Število zaposlenih izračunano iz urih so bili 3,25. V letu 2020 ocenjujejo oziroma so že zaposlili enega dodatnega delavca za poln delovni čas in enega za polovični delovni čas. Izračunala sem promet, ki je bil ustvarjen v letu 2019 na delavca in promet na mesec. Tukaj bi rada opozorila vse tiste, ki se boste te ocene poslovanja za leto 2020 lotili, da bodite pozorni, vi najbolj poznate svoje podjetje, veste, v kakšnih razmerah delate, kakšni so zunanji vplivi na delovanje vašega podjetja, od sezonskih vplivov, tudi verjetno ste v pripravi poslovnega načrta upoštevali določeno rast ali število zaposlenih, povečanja proizvodnih kapacitet. Veste točno, kaj ste predvideli v poslovnem načrtu in boste lahko glede na trenutno situacijo v Republiki Sloveniji ocenili, kaj se bo od tega, kar ste predvideli, lahko uresničili in česa zaradi pandemije ne morete. V tej preglednici sem v bistvu je natančen izračun za posamezen mesec, razdeljeno je na prvo poletje in drugo poletje, tako kot zahteva 22. člen. Namreč primerjali se bojo rezultati oziroma čisti prihodek iz poslovanja v prvem poletju leta 2019 in pa njegovo gibanje v letu 2020. V prvi polovici letošnjega leta naj bi zaradi pandemije prihodki se zmanjšali za 20%, v drugi polovici letošnjega leta pa naj ne bi presegli 50% povečanja. Jaz sem tukaj razmišljala v tej smeri, da od oznanitve pandemije v Republiki Sloveniji od 13. marca oziroma od 16. marca naprej delo ni možno, zaradi tega tudi prihodka v aprilu, maju ni, v marcu je sorazmerni delež. Ugotovila sem, da kljub temu, da imamo večje število zaposlenih, kljub temu beležimo po oceni upad prihodkov v prvem poletju in da tudi v drugem poletju ne bomo presegli prihodkov za 50%. To je en tak zelo enostaven način, če se boste tega lotili v vaših podjetjih, lahko tudi pogledate gibanje prihodkov po mesecih, ne samo za leto 2019, ampak tudi za kakšno leto nazaj in bolj natančno naredite Drugo področje, katerega se bom lotila predstaviti, je višina nadomestila za plače. Nadomestila plače v primeru čakanja na delo in v primeru višje sile. Ta dva nadomestila sta zdaj izenačena, je pa postavljen tudi pogoj, da nadomestilo ne sme biti manjše, kot je minimalna plača. Nadomestilo je 80%, povprečje zadnjih 3 plač delavca se upošteva, to se pravi za marec, za marčevsko plačo, december, januar in februar, ob upoštevanju postavk obračuna, ki so redno delo, dodatki in delovna uspešnost. Navzgor je nadomestilo za čakanje in višjo silo omejeno samo pri uveljavljanju povračila strani države, ni pa omejeno obračunsko. Kar pomeni, če ima delavec v pogodbi o zaposlitvi višjo plačo, kot bi znašalo 80% nadomestilo za čakanje v višini 1753,84, jo je delodajalec dolžan obračunati in izplačati tako, kot je napisano v pogodbi o zaposlitvi. Uveljavlja povračilo na Zavodu Republike Slovenije za zaposlovanje pa samo do te višine.
razliko krije delodajalec. Tukaj bi opozorila še na eno malenkost, ki ni zanemarljiva. Govorimo o najnižjih osnovah za obračun prispevkov za socialno varnost, ki od 1.3.2020 znaša 1017,24 evra. Bruto 1 na obračunu v marcu, aprilu in maju in v vseh naslednjih mesecih letošnjega leta ne sme biti nižji, kot je 1017,24 € za obračun prispevkov zavezanca oziroma delavca in prispevkov delodajalca. Povračilo stroškov za prehrano in povračilo stroškov za prevoz na delo in z dela je bilo tudi eno izmed vprašanj, ki so ga zelo izpostavljali naši člani. Spraševali so, kako v primeru, ko je ukinjen javni prevoz, je z prevozom. Načeloma to področje urejajo natančno kolektivne pogodbe, one opredeljujejo dejavnosti, one opredeljujejo, kakšno je povračilo teh stroškov za prevoz na delo in z dela. Načeloma je v prvi vrsti javni prevoz 100%, nekje tudi manj, 80-70% cene mesečne vozovnice. Tisti, ki so v času od razglašene pandemije v Republiki Sloveniji niso mogli koristiti javnega prevoza in za dneve, ko so delali in prihajali na delo, pripada znižana kilometrina, ki je tudi urejena v vsaki kolektivni pogodbi posebej. Se pa vrednosti gibljajo od te, ki je omejena po davčni uredbi v višini 0,18 € za vsak prevožen kilometer od doma do mesta dela. Nekatere kolektivne pogodbe dejavnosti pa opredeljujejo to povračilo stroška tudi za nižjo ceno 0,16, 0,15. To morate preveriti, katera kolektivna pogodba vas zavezuje dejavnosti in to upoštevati. Kar se pa tiče povračila stroškov za prehrano, pripada vsem delavcem, ki delajo ali v podjetju ali pa od doma. V tej preglednici sem vam pripravila izračun nadomestila za čakanje oziroma za višjo silo za mesec marec, s tem, da sem predstavila tudi podatke za december, januar in februar, zaradi tega, da boste znali pravilno izračunati osnovo za nadomestilo v mesecu marcu. Označila sem nekatere vrednosti so vse označene z modro barvo. V prvem zgornjem delu preglednice to predstavljajo obračunske postavke in njihovo vrednost, ki se upoštevajo pri izračunu urne postavke mesečno za nadomestilo. Vse te vrednosti v določenem mesecu, ki so označene modro, seštejemo in delimo z urami rednega dela. Naj tukaj posebej poudarim, da nadomestilo za praznik, za letni dopust, za čakanje, za bolniško, nobeno nadomestilo se ne uporablja pri izračunu osnove za nadomestilo. Upam, da sem bila dovolj jasna, saj lahko si boste to pol tudi naknadno pogledali in pregledali to pregledanco. V februarju, ko je bilo število ur zelo nizko, 160, to je v bistvu najnižja vrednost mesečnih ur, se je pri tem delavcu, ki ima osnovno plačo 1000 € in to je vrednost iz pogodbe o zaposlitvi, ima dodatek na delovno dobo 10%, kar pomeni, da ima 20 let delovne dobe, se je izkazalo, da redno delo in nadomestila, ki se upoštevajo pri primerjavi na minimalno plačo, ne dosegajo višine minimalne plače, zato je tudi doplačilo do minimalne plače v višini 10,67 €. Upoštevala pa sem obračun, kjer se urna postavka računa na povprečno mesečno število ur 174,
To v bistvu pomeni, da je urna postavka v vseh mesecih enaka, vrednost plače pa varira glede na dejansko opravljeno število ur. Zdaj pri čakanju na delo in višji sili pri uveljavljanju nadomestila strani države je sistem predviden in nastavljen v tej smeri, da mi obračunamo plačo tako, kot je predpisano. Prispevke zavezanca oziroma delavca, imenovane tudi prispevke 1, obračunamo, odvedemo, plačamo jih ne, plača jih za zavezanca država iz proračuna. Pri prispevkih delodajalca oziroma prispevkih 2 jih ravno tako obračunamo, plača jih država iz proračuna. Nadomestilo zmanjšano za prispevke 1 plača delodajalec in jih nato uveljavlja v zahtevku na Zavodu Republike Slovenije za zaposlovanje. Izplačano nadomestilo zmanjšano za prispevke delavca pomeni bruto nadomestilo minus 22,10% prispevkov zavezanca, kar predstavlja dohodek delavca. Ta dohodek je pa sestavljen iz neto plače in dohodnine. Dohodnino je dolžan namreč delodajalec plačati v imenu in za račun delavca. Ko je v posameznem mesecu delavec del obdobja delal, del obdobja pa je bil na čakanju ali je bil doma zaradi višje sile, se pripravita 2 obrazca in izpolnita glede na vrsto dohodka. To je itak, navodila so na Fursovi spletni strani in lahko ob tej priložnosti se jim zahvalim, ker so v preteklih 10 dneh marsikakšno dilemo in pa nejasnost razjasnili z zelo konkretnimi navodili. Tretji sklop moje predstavitve pa se nanaša na 33. člen, ne bom govorila o vsebini, ker so to že moje predhodnice naredile, bi pa opozorila na 99. člen, ki tukaj v prvem odstavku v 3. alineji navaja tudi tiste upravičence, ki so zaprosili za oprostitev plačila prispevkov po 33. členu, da v letu 2020 ne smejo deliti dobička oziroma izplačati dela plač za poslovno uspešnost oziroma nagrad poslovodstvo. Zdaj, jaz sem tukaj vam še prikazala ta pojasnila FURS, ki se tičejo 33. člena, so v poglavju 6 navodil. Spodaj je tudi povezava, kjer se tudi večkrat dnevno ta pojasnila posodabljajo. Izbrala sem v nadaljevanju tiste, ki so v bistvu najbolj na udaru, in to je definitivno pojasnilo FURS-a številka 54. Danes, 7 minut čez 11. uro, so objavili nova pojasnila, kjer je ravno pri tem pojasnilu številka 54, ki govori o tem, katere so tiste obračunske kategorije, ki jih upoštevamo pri uveljavljanju delne oprostitve prispevka za pokojninsko in invalidsko zavarovanje za zavezanca in delodajalca, katere moramo upoštevati, kjer je ta drugi odstavek, ker je tukaj rdeč pri meni, oziroma tretji odstavek, rdeč tudi zdaj na spletni strani, oziroma označen rumeno. Mi smo v kontaktu z FURS-om in oni pripravljajo še naknadna pojasnila k temu pri tej vsebini. Bom pa malo hudomušna, pa grem po členu 33, kaj nam sama vsebina člena pravi. Lahko uveljavljamo delno oprostitev plačila za prispevke pokojninskega in invalidskega zavarovanja, lahko uveljavlja delodajalec za vse delavce, ki delajo.
In če razmišljamo naprej, če velja za vse delavce, ki delajo, se uporabljajo obračunske kategorije, katere izkazujejo, da je delavec delal. Obračunske kategorije, ki izkazujejo, da je delavec delal, pa so redno delo, vsi dodatki, nočno, nedeljsko, praznično, težki pogoji dela, dodatek za delovno dobo in efektivne ure v mesecu in vsi dodatki, ki še zavezujejo delodajalca iz kolektivnih pogodb dejavnosti, podjetniških kolektivnih pogodb ali internih aktov. Mi smo lani delali raziskavo plačnega sistema v Sloveniji zaradi zakona o minimalni plači in ugotovili smo, da je teh dodatkov res zelo veliko, ne? Tako da se pa dodatki nanašajo na redno delo, to je pač dodatek, ki ga delavec prejme takrat, ko dela in ker dela v manj ugodnem delovnem času, v težkih pogojih in tako naprej. Doplačilo do minimalne plače, ki se nanaša na efektivne ure dela, ravno tako pade zraven in pa tudi delovna uspešnost. Drugo pojasnilo se nanaša, kako predložiti rek obrazca za plačo v marcu, od katere je delodajalec oproščen plačila prispevkov. To pojasnilo je bilo že, mislim, da v petek objavljeno. Poročati je treba ločeno. V bistvu je, kakor sem razumela, ves ta zakon in vsa ta navodila FURS-a narejen tako, da vse, kar bomo uveljavljali za povračilo sa strani države, zahteva svoj rek. Tako je tudi v tem primeru in glede na to, da je delavec v marcu verjetno do 13. normalno delal, potem pa zaradi pandemije bil na čakanju, je treba za vsako vrsto dohodka izpolniti poseben rek in pod posebno oznako navesti, za kateri dohodek gre. Drugo področje v tem 33. členu je izplačilo kriznega dodatka. To so zbrana navodila oziroma pojasnila FURS-a. Tukaj bom najprej veliko vprašanje, kaj upoštevamo, kakšen krizni dodatek lahko delavcu izplačamo glede na ure dela oziroma na obračun. Dejstvo je, da delavcem, ki so delali, pripada krizni dodatek, če delodajalec za dneve, ko je delavec odsoten, to se pravi, ko je na primer na letnem dopustu, ko je na bolniški, to ni delo in za te dni ne pripada krizni dodatek. Načeloma pa sorazmerno z rednim delom in z polnim fondom mesečnih ur. V temle pojasnilu 33 je ga že prej, k 33. členu, ga je že Metka prej omenjala, je nekako nakazano, kdo lahko oziroma kdo mora izplačati krizni dodatek. Vsi delodajalci, ki so upravičeni do oprostitve prispevkov, so na podlagi drugega odstavka člena zaposleni, ki imajo v zadnjem mesecu izplačane mesečne plače, ki so nižje od 3-kratnika minimalne plače, zavezani izplačati mesečni krizni dodatek. Tukaj so še navodila, kako izpolniti rek pri temu. Na tem reku se bojo pač vrsta dohodka